prvih 30 let v podjetju, ki sem ga preživel, so bila verjetno najlepša leta mojega življenja. Veste, na Maribor ne smemo nikoli kazati na nekoga, da je kriv za nas. Krivi smo čisto sami. Meni je sigurno žal, da nisem v določenih trenutkih sprejela drugačnih odločitev. Ampak žal, zdaj je prepozno. Ker je to tak, ker življenje pelje tako kot pelje, ne? Vprašanje je, ali je sploh nujno, da je mariborsko gospodarstvo industrijsko gospodarstvo. Zakaj bi moral Maribor vedno ostati industrijski? Kakšne pa ima naravne pogoje, da je točno industrijski? Se ni nastal iz surovinskih podlag industrijski kraj. Nastal je iz transportnih podlag. Ko je leta 1846 v mesto pripeljal prvi vlak na progi Dunaj-Trst, je to pomenilo začetek novega obdobja, ki sta ga zaznamovala gospodarska rast in razvoj industrije ter s tem povezana hitra širitev mesta. Delavnice železniških vozil so bile prvi moderni industrijski obrat v Mariboru in v Sloveniji, saj so že leta 1880 zaposlovale več kot 1000 ljudi. Njihov začetek sega v leto 1863, ko so nastale delavnice za popravilo lokomotiv in vagonov Južne železnice. Današnje dogajanje meni malce, seveda, zaradi sentimentalnosti, mogoče mi je krivo za to, ampak železnice se nekako so se čudno razvijale, mislim, da bilo zelo primerno, če bi slovenske železnice to fabriko pobrale, da tako rečem, in mi tu razvijale, nadaljevale svojimi deli, ker je to koncentrirano. Ne? Zdaj pa imajo raztreseno po celi Sloveniji, malo tu, malo tam, vsak se bori za svoj stolček, tak da tak rečem. Mlad fant, 17 let sem bil star takrat, ko sem začel služiti kruh. Ne moram reči, da sem prišel v novo okolje, ker sem že se učil v tem podjetju, pravzaprav v železniški industrijski šoli. Pravzaprav so me tišali naprej, ne, kot rečemo po domače. Ne. In sem potem postal tehnolog, delal na tehnologiji, pol so me dali na elektromotorne vlake, ki so takrat prispeli z Poljske, čudni vagoni, nismo vedeli totalno nič o njih. Ne. Rekel bi pa, da je bila to takrat velika tovarna. Veliko število zaposlenih, vendar pa tehnološko podhranjeno, bi rekel. Namreč, koliko nas je pač bilo takrat zaposleni, smo še imeli vedno delo, kajti takrat smo delali večji del za jugoslovanske železnice, ne, bistvo za celo Jugoslavijo. Bilo je dovolj dela, ne, tako da tudi v druge republike smo hodili po delovno silo. Začel sem delati v montaži, tako smo rekli tistim delavnicam. Pred tem so delali lokomotive tu, parne. Jaz sem se pa spoznavati začel z svojim delom kot električar na šinobusih.
Ja, bi kar lahko rekel, da so plače nekako, kar naprej so napredovale, tja preko 70-ih let. Ne? Tako da je bilo prav prijetno, mislim, z leta v leto so se stvari izboljševale, če tako povem, kak sem jaz čudil to. Velikokrat smo z inovacijami sami izboljšali svoje delovne pogoje, ampak ves razvoj je pa šel prepočasi. Pogoji dela so se zelo spreminjali, ker na tem delu, takrat, ko sem jaz začel delati, je bilo polno lesenih barak, tovornih vagonov, tam, ko so tovorne vagone kurli, delali so se še greli po zimi, kar v sodih kurli in tak to je seveda s časom zginilo, se to uredilo. Nekajkrat sem razmišljal, da bi zapustil fabriko, ampak si nekako vedno je bilo videti neki razvoj pred sabo. Potem, ko železnica že nastala, pa so delovna mesta prišla, za njih je potem treba, za te ljudi je bilo potem treba nabaviti kruh, pa mleko, pa stanovanja. In potem začne to, kar se danes imenuje ekonomika eksternih prihrankov, ne, se pravi, tam, kjer neke tovarne že so, še druge prihranke pride, ljudje pride in tako začne mesto rast. In je zraslo od 1850 približno pa tja do 1910, do prve svetovne vojne, od kakšnih 4000 na preko 30000 ljudi. Električna luč je na Slovenskem zasvetila najprej prav v Mariboru in sicer 4. aprila leta 1883, torej le 4 leta potem, ko je Edison svojo žarnico z ogljeno nitko odprl človeštvu pot v novo dobo tehničnega in gospodarskega napredka. Elektrarno na Fali so gradili med Prvo svetovno vojno oziroma od leta 1913 do leta 1918. Lokacijo so narekovale idealne hidrološke posebnosti reke Drave. Ko je grmelo, pa je tudi poškodovalo generator na vitje. Na vitje smo mogli potem zamenjati. To je bilo težaško delo in delali smo noč in dan, ker smo mogli delati, ker elektrarne ciskat niso bile še v povezavi in je moglo biti čim prej gotovo. In smo delali noč in dan. Više ležeče elektrarne nad elektrarno Falo so imele večji inštaliran pretok, elektrarna Fala pa je bila manjšo kapaciteto in ni mogla te vode izkoristiti in je mogla vodo prelivati. Zato je bila potem ideja, da se elektrarna Fala doinštalira z dodatnim agregatom in se na ta način izenači z pretokom stalih elektrarn. Vse ni bilo tako hudo. Ne? Po leti smo uživali, po zimi pa je bilo vedno več napak. Mogoče bi rekel, da sem malo zgrešil moj poklic, ker sem bil bolj nadarjen za glasbo. In glasba me je ravno reševala pred političnim delom. Če lahko povem, recimo, ko smo delali prenovo Dravskih elektrarn, zgornje Dravskih elektrarn, in je potem, ko je agregat prenovljen in ko gre prvič na električno omrežje, ko presiklo, to je v bistvu en zaključek, tudi ena slovesnost, preko ena krona vsega. Po drugi strani pa tudi to tehnično precej zahtevna zadeva, ker takrat se pokažejo vse eventualne napake in ko ga prvič priključimo na mrežje, je zmeraj bojazen, ali bo kaj počilo ali ne bo. In to je navadno bilo poverjeno najbolj izkušenemu človeku in ko so pri nas videli, da so mlajši fantje, ko so komaj pripravništvo končali, rekel, ta posel upravljali, od začetka skoraj nisem mogel verjeti. Na koncu sem pa videl, da to, kar smo mi to jemali kot neko vrhunec vsega strokovnega napredovanja in dosežka, so oni to v relativno kratkem času absolvirali. Zaradi presežkov elektrike iz elektrarne Fala so leta 1916 začeli graditi tovarno dušika Ruše.
Zelo huda vročina, prah. No, enostavno težke delovne pogoje. Kako pogledam, jaz, ko tu stanujem, pogledam pri oknju, on to je še vse prazno. Prej pa si že kar pogledal, evo, že pa rafank je vedel, na koliko gre kar biti peč, ne. Ali gre na polno, ali gre na zvezdo, ali tak, ne. Zdaj pa tega ni, ne, žalostno, ne. Če se spomnim prejšnjega podjetja, ko sem zelo malo zaslužil, ko sem pa prišel v tvarno do Šika Rušek, karbidne peče, sem zaslužil enkrat več. Jaz bi želel, da bi bilo še. Jaz bi želel, da bi se spet tako šlo naprej, kak je šlo. Delavnice so bile polne, elektrodelavnica polna, mehanična bila polna. Dela smo imeli vsi dosti, ne? Kaj se je delalo, pa z veseljem se je delalo vse, ne? Pa zaslužek je bil, ne? Tovarna do Šveka Ruša je dobro poslovala. Pri karbidu pa vseh drugih proizvodih se je ogromno delalo. Gradilo se je ogromno, nove peči, nove obrate, in tako naprej. Južne nismo dobili, ne, tvarni. To, kaj si si sam prinesel doma ali pa tak, ne. In drugače smo pa bili tudi zadovoljni, bolj ko pa zdaj še, ne. Ampak, ne vem, no, bolj skromno smo živeli, delali smo pa tudi, no. Ljudje so hodili v tovarno do Šika Ruše, po 30-40 km daleč, ampak ne za avtomobili. Moj sodelavec Edni je bil iz Kaple, doma je hodil v Ožbalt na vlak, iz Ožbalta v Ruše, iz Ruška postaje železniške na delo. Vremeta ali ne, tamo Žakar je pred kratkim umar in tudi nikdar ni zamudil službe. No, tisto krat je še kar dobro šlo. Tu še kar napredovali, vse je bilo, surovine so prišle, ni bilo nobenega pomanjkljaja, pa je karbid je šel vse v prodajo. Ruška tovarna je prav tako kot Fala močno vplivala na mariborsko gospodarstvo, predvsem na kovinsko in tekstilno industrijo. Glejte, jaz običajno sem zmeren optimist po naravi. Moram reči, da sedanja situacija mi sploh ni všeč. Uvajali so se avtomati, avtomatske stiskalnice. Da ne rečemo, potem že imamo enega robota, se pravi na koncu ene linije, sortirne linije, imamo robota, ne, in ta robot nam praktično zdaj pomaga nekako pri težjih delih. V osnovi pa, da rečemo, princip dela pa to, je pa ostal skoraj da nespremenjen. Brus je treba narediti, da rečemo tako, ne, ne pa samo narediti, treba ga tudi, vedno poudarjamo, uspešno prodati. Da rečem tu zdaj, ki smo v tej proizvodni hali, je bilo takrat, ko sem jaz prišel, 69 leta, dejansko samo ta del, pa starejši del, ki je mogoče malo zadaj, ali drugače povedano, da se je površina svatija za 4-krat povečala, se pravi zazidljive površine za 4-krat, med tem časom smo pa pridobili tudi nekaj zemljišč, ki so trenutno v okolici tovarne. Tehnologija, bom rekel, je šla v sokorakom z razvojnimi tendencami, z razvojnimi dognanji. Začele so se uporabljati nove surovine, sicer je bilo pa to
namenjeno vse skupaj širitvi in pa posodobitvi tehnologije. Razvoj je vrhunec dosegel leta 1978, ko so začeli s proizvodnjo diamantnega brusilnega orodja. Tovarno Svati je sicer leta 1879 ustanovil kemik Franc Svati in je ena najstarejših evropskih proizvajalk brusilnega orodja. Da je sprememba taka, vsi obvladamo računalnike, vsi stroje so avtomatsko, vse z fotocelico narete, ljudje samo nadzorujejo, spremljajo to in največji povdarek je pa naša kvaliteta. Dejansko smo delali, proizvajali vse, kar je za osebno nego ljudi in tudi za gospodinstvo veliko stvari. Potem je bil Zlatorog izredno prepoznaven. Bilo je pestro, ustanavljali smo tozde, sozde, skratka vse mogoče. Učili smo se in pa mladi smo bili željne dokazovanja, tako da skratka bilo je lepo. Delala sem v kozmetiki, ne, kjer je bilo to še veliko bolj pestro, veliko teh različnih izdelkov, do zobnih past, šamponov, raznih pripomočkov za gospodinstvo. Tako da se je zgodilo, da si lahko v enem dnevu delal na več delovnih mestih, se pravi, da si moral kar dobro obvladati te ročne spretnosti, ker v kozmetiki so v glavnem bile prisotne ročne spretnosti, manj tega fizičnega dela. Moram priznati, da takrat je bilo zaprto tržišče, ni bila svetovne konkurence, vse, kaj smo naredili, vse smo prodali, tudi bili so hudi časi, ko je bilo pomankanje praškov, mi smo v trgovine tople prašek za proizvodne vozile, takrat se ni razmišljalo o razvoju, o raziskavi tržišča, o dizajnu embalaže, skratka, vse, kaj smo naredili, vse se je prodalo. Prišla sem kot mlada punca, stara 16 let in pol. Pred mano so bili veliki izzivi, velika tovarna, veliko ljudi in tako, da je bilo prijetno in neprijetno obenem. Zlatorog je kot eno prvih podjetij za časa ranke Jugoslavije prevzelo tuje podjetje in ga tako rešilo pred zlomom v 90-ih. Pravi razmah proizvodnje je tovarna doživela leta 1952, ko je država dovolila, da si je surovine lahko poiskala sama pri najboljših in najugodnejših dobaviteljih. Tik pred drugo svetovno vojno so dogradili dvonadstropni obrat kozmetike. Žal pa so letalski napadi popolnoma porušili tovarniške obrate in močno poškodovali stroje. Zlatorog se je razvil iz neznatnega meščanskega obrata, kakršnega je leta 1887 prevzel hrvaški podjetnik Karl Bros in ga leta 1899 preselil v Melje. Je torej parlament Jugoslavije, krajevine Jugoslavije sprejel zakon, da smejo tujci priti sem z amortizirano tovarniško opremo. In prišlo je kar precej. Maribor je takrat že bil na glasu industrijskega mesta, imel že nekaj industrijske tradicije, vendarle za
glede znanja preprosta delovna mesta in to je sem pripeljalo potem tekstilno industrijo, pripeljalo je tisti del livarne, ki je delal zvonove, Ježek recimo, Huter je od takrat znan, tovarna, tekstilna tovarna pri železniški postaji na Studencih, pa pri Magdalenskem parku. Vse to je nastalo v tistem dobu, zapravo takrat je Maribor postal zelo tekstilno mesto, zato smo tudi rekli jugoslovanski Manchester. V mariborski tekstilni tovarni MTT so tkali bombažno in volneno blago ter umetno svilo predvsem za potrebe jugoslovanske armade. Izdelovali so tudi različne sukance za šivanje in vezenje. Konec leta 1946 je bil delovni kolektiv tekstilne tovarne Huter razglašen za najboljšo tekstilno tovarno v Jugoslaviji. Med svetovnima vojnama je MTT združila 5 tekstilnih tovarn. Mava, Josip Huter in drug, Jugotekstil, Jugosvila in Rotex. Razvijati se je začela v 20. letih prejšnjega stoletja. Ja, vem se kaj, da se malo spomnim nazaj, da še kar veliko krat sanjam od tekstilne tovarne, pa od strojev, pa to, da je žalostno, da se ozremo po našem lepem Mariboru, pa ni ene tekstilne tovarne. Zelo malo je bilo inovacij, zelo malo. V tem delu, kot se spomnim jaz, so prišli samo, mislim, da 7 ali 8 strojev novih, vse ostalo je ostalo staro in to je propadalo. In to je propadalo z industrijo skupaj, ne? Tako da ni neke inovacije bilo. V našem delu MTT-ja ne. Vedno bolj je razpadalo, vse to se je videlo, ne. Jaz sem bila še menda leto ali 2 leti še takrat, ko smo dobili iz Švice prve lamele. To se pravi na stroj od zadaj, ki so niti bile, je vsaka nit imela svojo lamelo. Ne? In tisto, če se je strgala nit, je lamela padla dol, se je stroj stavo. Predice so pa imele, da so šle ena za strojom. Ne? Me smo pa mogli tkalski vozel imeti. Ne? In če pa ni bil pravilno nared, se je ta vozel odvezo in se je to na blage poznalo. Nikoli nismo razmišljali o tem, da ne bi delali. Delali smo po 16 ur, 3 izmene, 4 izmene, nikoli nisi rekel ne. Zato, ker ni bilo malce po podjetjah, nismo imeli niti včasih kruha ali pa ne jabolke in ni bilo ni dobene malčine ure, da bi bil odmor. Ne? No, pol smo dobili 1/4 ure odmora, to je bilo ravno, da smo šli na WC pa nazaj in je že konec bilo. No, pol so pa naredili, da smo si že lahko v podjetju kupili malco. Ne? Izziv, nasplošno vzdušje, prijetno odnos v začetku, mlad, poln energije, volje do dela, pričakovanj. V glavnem, bilo je lepo, dokler je trajalo, je bilo lepo, potem pa so se začele katastrofe. Bilo pa je lepo. Drugače je pa delalo se v Merinki, to je bilo veliko podjetje, zelo veliko, ampak se je tudi dost strošilo ven, tako da je bila zelo v kvaliteti tovarna na viško. Je se delalo od kamgarna do vsega, tako da smo kamgarn imeli, ja še imam zdaj kostime, od takrat. V Merinki so predelovali volneno in bombažno prejo v blago za moške in ženske obleke. V 40. letih 20. stoletja so jo preuredili v tkalnico. Merinka je nastala leta 1926 kot tovarna volnenih izdelkov. We'll be right back.
meni je to ta tovarna tako, kot da živim v svoji hiši in sem zelo zadovoljen. Saj, delno ne, če bi bilo to še boljše plačano, bi bilo seveda še boljše. Takrat je bilo bolj enolično, recimo belo, pa je bil recimo črni robnik ali pa kaj jaz vem, zdaj pa imaš to vse, mislim vse barve. Kako si pač stranka zaželi, tako lahko dobi, ne? Tudi leta 2001, ko smo strojno malo bolj posodobili to vse, je bilo zelo hudo, ker smo se mogli spet znova privajati in priučiti na ta dela, ko jih zdaj upravljamo. Če zdaj recimo pogledamo po televiziji, vidimo kakšne stare kuhne in tak naprej in čutiš en ponos, veš, da si tudi sam bil udeležen pri tem delu in je en fajn občutek. Kaj se pritiče okrog proizvodnje, ne? Tam je princip proizvodnje je bil bistveno drugačen. Zdaj smo začeli izdelovati od hloda pa do končnega pohištva, kar je recimo danes že skorajda nerazumljivo. To je bil en velik, ogromni kolektiv. Mislim, da nas je bilo okrog 4000. Takrat je še to bila delovna skupnost skupnih služb, ki so v bistvu pokrivale storitve vsem tem tozdom, ki so bili, takrat so še to bili tozdi, ne? Mislim, da smo jih imeli enih 16-17 po celi Sloveniji. Pa takrat vem, da še je bilo nazaj, so se še delale tiste, mi smo jim rekli grdence, ne vem, kak bi se zdaj drugače izrazila, pol pa je to počasi šlo na elemente, ne? Mislim, večje količine vsega je bilo, ne? Delalo se je dvoizmensko, trojizmensko, tudi 12-12, ni bil problem delati nikoli, ne, saj pa si je bila neka znamka, vse posod poznana. Pa ti je bil kar izziv, da si lahko delal v takih tovarni, ne. Do leta 1990 je bil Marles največji izdelovalec pohištva in hiš na jugoslovanskem ozemlju. Na današnjo lokacijo so tovarno preselili med letoma 1965 in 1967. Nastala je leta 1960 z združitvijo lesno-industrijskega podjetja Maribor, tovarne furniranega pohištva Oprema in tovarne kuhin s Pobrežja. Začetki segajo v leto 1899, ko je v Mariboru začela obratovati tovarna mizarskih izdelkov Ferdinanda Potočnika. Mariborska industrija se je morala prilagoditi vojnim potrebam. To s takratnimi lastniki ni bilo težko speljati, ker so bili zelo lojalni in so bili tudi zdaj dosti manj v nevarnosti, ker ni šlo več toliko za oskrbo jugoslovanskega trga, ker je bilo to razparcelirano. Ne? Maribor je postal del Nemčije. Se pravi, industrija je morala biti temu prilagojena, ne? Kjer so jo po centralnem hitlerskem planu razporejali.
tem času smo pravzaprav razvili en kup novih armatur. Preplavili smo bivše jugoslovansko tržišče z zelo kvalitetnimi armaturami. Če se vrnemo v okvire Jugoslavije, mislim, da bi lovarna bila dosti bolj uspešna, kot je bila, če ne bi omejevala zakonodaja in pa seveda politika, ki je pač takrat delovala na tem področju. Vsi so se namreč hvalili, da delajo v Mariborski lovarni, ker so bile izredno lepe plače proti ostalim. To je bilo nekaj časa, potem je seveda to padlo in smo nekje pristali v nekem mariborskem povprečju ali pa mogoče celo pod povprečjem. Če bi se vrnili v leto 67, 68 ali pa mogoče leto 69, kje je v obratu brusilnice dejansko prišlo do velike spremembe z novim obratovodjem, z novo miselnostjo, z novim pristopom, z uvajanjem novih tehnologij, torej poudarka na avtomatizaciji, je seveda takrat bil v bistvu začetek, kako bi rekel, razbremenjevanje človeka fizičnega dela. Če bi še enkrat tako naneslo, bi najbrž zopet prišel sem. Namreč nisem nikogar poznal. Ne? Čeprav je, bi rekel, Mariborska livarna je tako bilo nekoč družinsko podjetje. Tu so dobili, bi rekel, službe otroci pa od otrok otroci. Jaz mislim, da sem takrat dobro izbral, pa verjetno bi postal pa enako tudi, če bi bil 40 let mlajši zdaj. Ne? Mariborska livarna Maribor je bila v 90-ih letih najbolj poznana po sanitarnih armaturah. Razvoj podjetja v 70-ih letih je zelo povečal količinsko proizvodnjo, zlasti pa popestril asortiment izdelkov. Podjetje je po vojni ponovno začelo proizvajati medeninaste palice, profile, gradbeno okovje in armature. V času okupacije so tovarno vključili v nemško vojno proizvodnjo. Izdelovali so tulce za granate in žične ovire. Podjetje je nastalo v drugi polovici 19. stoletja. Ukvarjalo se je z ulivanjem raznih izdelkov iz brona in medenine, predvsem cerkvenih zvonov. Vsako mesto nosi na zunaj svoj pečat, svoje značilno lice razkazuje in v globini vseh njegovih skritih in razgaljenih drobcev utripa njegovo srce. Mariboru dajejo življenjski utrip dimniki, jeklene konstrukcije tovarniških dvoran. Njegovo srce je speto s tisočerimi stroji in delovnimi rokami od blizu in daleč. Centralizem ni več mogel biti popoln, starih podjetnikov ni bilo, zaupanja do njih ni bilo in tako je prišla do ideje o samoupravljanju. In tovarne so dosti bolj samostojne in imajo denar za investicije iz lastne amortizacije in iz lastnega trga, ker se morajo začeti na trgu prebijati. V veliki meri takrat še zelo na jugoslovanskem, dosti manj na izvoznem, ampak potem v naslednjem desetletju in podobno je Jugoslavija začela se tudi nazven odpirati, tako je po letu 60 s turizmom in izvozom presežnih delavcev, ki so jih Nemčija, Avstrija, Švica in drugi potrebovali. V tem obdobju je Maribor od predvojnih 60 tisoč zrasel na blizu 100 tisoč kar kmalo, spravi veliko novih blokov, veliko novih industrijskih delovnih mest. Zapad smo bili skoraj malo pre mali takrat, ne?
niso bile tako dobro razvejene te komercijalne veje, tako da se potem smo malo obračali izven meja bivše Jugoslavije. Ne? Bilo je bilo lagodno življenje, prosto življenje. Ne vem, vse je, nisi tak bil preračunljiv kot danes. Včasih vem, ko sem še imel avto, sem šel na bencin s tistim drobižem, ki sem ga imel v žepu. Danes to več ni drobiž, ne. Tudi ko greš v trgovino, ne, moraš z denarjem dobro ravnati, da prije skozi mesec skupaj. Tako da so korenite spremembe od takrat pa do danes, res. Ja, bilo je zato, ker se je dosti novih proizvodov uvajalo, tehnologija se je spreminjala, ne, in tako jaz nekje kot zaposlen v kontroli sem to imel priliko spremljati raz z temi proizvodi skupaj gor in tak se je to moje življenje kar pestro bilo, ne. Gradili smo nove hale, spomnim se direktora takratnega, zdaj je že tak ali tak pokojen. Še malo bomo zategnili, pa se pa bo boljše. Ampak to ni bilo. Je pa bilo res za tisto takratne življenje, smo kar dobro živeli. Seveda, kaj je prvo motiv bil več denarja, da imaš neko perspektivo nekje. In takrat je bila Elektrokovina prilično med boljšimi firmami. Te so bili vsake tri mesece dobički, nadure si lahko delo, si dobo plačano. Tako da smo kot mladi ljudje imeli kar presej denara, ne proti zdaj. Za primerjavo z očetom, ki je delal v tekstilni industriji, verjetno je takrat delal že okrog 30 let, pa je imel primerno manjšo plačo od moje. Jaz sem smatral, pa ne samo jaz, vsi ostali takrat, da to bilo eno izmed prestižnih podjetij, bi lahko rekel celo v celi bivši Jugoslaviji. Po propadu Elektrokovine je v 90-ih letih nastalo več manjših podjetij. V tovarni so izdelovali elektronaprave in svetilke. Leta 1950 so prešli na moderno organizacijo in serijsko proizvodnjo. Podjetje je nastalo leta 1948 iz delavnice, v kateri so popravljali elektromotorje in transformatorje. Pred vojno je na istem zemljišču stalo podjetje Kovina, ki je proizvajalo različne kovinske izdelke. Drugovi drugarice, kad dođe čovjek u sredinu onih koji stvaraju, koji na praksi pokazuju šta znači socijalistička zemlja, šta znači samo upravljanje preduzeću, onda je čovjeku mnogo lakše. Budite uvjereni da ovaj moj dolazak i dolazak mojih drugova, Kardele i drugih, da će biti iza nas poslijek, to je da ćemo lakše snositi sve one teškoće koje stoje pred nama. Naš je jedini cilj naš je... Čedalje manj je težkega ročnega dela, čedalje bolj ga sprejemajo nase stroji. Industrija prihodnosti pripada avtomatiziranim strojem. Ročno delo zamenjuje umsko. Jutrišnji dan pripada novim delavcem, tehnikom, inženirjem. Plače še zmeraj niso bile nič posebnega. Niso bile dosti boljše, bile so bistveno niže kot na zahodu. Kupno moč je pomenilo nekaj drugega. Banke so zelo zlahka dajale kredite in odplačevala jih je v resnici inflacija. V letu 1996 so na tem pogorišču glede na dokončno stanje, ki je pač se ni dalo več spremeniti, so nastala 6 ali 7 novih podjetij, tako imenovane KMPP-o. Ta podjetja je ustanovila država. Tamovec je bil ponos Slovenije in Jugoslavije. Da si rekel, Tamovec je nekaj pomenil. Takrat
smo za to delo, ne, isto kot zdajle, no, za to količino dela porabili nekaj trikrat več ljudi kot je zdajle. Ne. Nekoč Vetamo se je delalo na nizko produktivnih klasičnih strojih, kar pomeni, da je delavec dejansko delavec in stroj sta bila tesno povezana. Danes je situacija bistveno drugačna, gre za visoko produktivne stroje z visoko tehnološko ravnijo in produktivnost je kar nekajkrat večja, kot je bila v tistem času. Takrat, ko sem prišel, je bilo vse skupaj zelo umazano, delo je bilo težko. V zadnjem času je tehnologija zelo napredovala, ne, tako da ta livarna je nekaj popolnoma druga, kot je bila pred tem časom. Bilo je bolj živahno, bilo je več ljudi, ne, in res bolj živo je bilo, ne. Takrat je bila moč. Moč delavstva in moč proizvodnje. Dela, koliko hočete, zaslužki, kar vredi, ni nam bilo slabo. Ljudje so radi prihajali v tam, ne. E, to je bil veliki kolektiv. Ko smo odhajali ven, danes gremo z avtomobili se palamo, takrat smo se pa drgnili eno k drugi, a tako veliko število nas je bilo v Tamo. In s tem je tudi bilo 6-8 tisoč ljudi v Tamo, še pa dosti kooperantov s tem živelo, tako da lahko rečemo, da mnogo družin se je na račun Tama preživelo, ne, in pa ustvarjalo. Tam je bil ena zibelka znanja takrat s tistem časom. Narediti avtobus, kaj jaz vem, tovornjak, teptalni stroj. To je bilo znanje, ne? Ogromno znanje je bilo v tej firmi. Podjetje Tam je že takrat tesno sodelovalo z visoko tehnično šolo v Mariboru. Dejansko je bila in pa tudi z poklicno šolo IKŠ. Ti dve podjetje in pa te ustanove so bile medsebojno tesno povezane. Šlo je za to, da so se vsi razvojni projekti dejansko soustvarjali na visoki šoli in obratno. Postavljajo se nove štance, nove stiskalnice, nove linije in pa tam se je še več izgradil. Motorna se je nova naredila, orodjarna nova naredila in pa stari tam, kaj je ostal, še predčasno pred vojno. Dejansko ni šlo samo za nove proizvodnje, ampak je bilo tudi ogromno vlaganje v novo infrastrukturo oziroma v objekte. Šlo je za to, da se je takrat so se odpirale tudi posli na področju motorjev. Stari delavci so nam pomagali, pri delu pokazali in tako smo se mi vpeljali v to in avtomobilsko industrijo. Tam je proizvajal predvsem za potrebe Jugoslovanske ljudske armade. Izdelovali so še avtobuse, avtomobilske in traktorske prikolice. Kamion Luka je bil prvi v Tamu skonstruirani kamion, katerega redna proizvodnja je stekla leta 1953. Prvi tovornjaki so tekoči trak zapustili septembra leta 1947, poimenovali so jih Pionir. Za proizvodnjo tovornjakov so se jugoslovanske oblasti odločile po obisku Tita v tovarni leta 1945. Prve industrijske obrate je že med drugo svetovno vojno zgradil nemški okupator. V njih so izdelovali dele za potrebe nemškega letalstva. Vrhunec je strašno relativen pojem. Ne? V primerjavi s prejšnjimi časi je vrhunec verjetno takrat, ko se je
nehala centralizacija fondov in se začel lasten investicijski potencijal uporabljati in še niso mariborskemu gospodarstvu odrezali jugoslovanskega trga. Z tega vidika bi verjetno morali govoriti o 1970-1980 letih kot obdobju največje prosperitete, ki je imela pa seveda tudi to slabo lastnost, da je bil trg preveč zlahka zagotovljen, da bi se ljudje naučili resnega marketinga, da bi se naučili, da izvoz ni zaradi tega, ker porka Madona država ne da denarja, ampak nekaj, kar je pogoj za obstoj na dolgi rok. In so potem iz tega išle težave ob času osamosvojitve. Mislim, da smo zrelejši, kot smo bili v tistem času in da smo sposobnejši in da se bomo znali odzvati izzivom, ki nas čakajo. Zadnjih 13 let zopet uveljavljamo nazaj na tržišče. Ampak ni to te moči več. Včasih je bilo v biroju za transportne naprave 130 ljudi, za hidromansko opremo 150 ljudi. Ne? Danes ima naš kompletni biro 25-30 ljudi. Ne? Se pravi, mi v bistvu začenjamo, bi rekel, ne znova. Ne? Želimo to tradicijo zopet vzpostaviti, ampak ni to to, kot je bilo. Ne? Ja, da se moramo nenehno izobraževati, dopolnjevati svoje znanje in pa tudi neko zadovoljstvo, da vsakim delom dokažemo, da nekaj znamo narediti. Vedno, ko vidiš metalni znak, ne, je prijetno. Ne, in to, recimo v Islandiji, ko vidiš v prejšnjih projektih, ne, v Ameriki, recimo, bil smo zdaj v Kolumbiji, imamo en posel, tam tudi smo naredili eno centralo pred 25 leti, ne, in ko sem vprašal, kak je s to centralo, so rekli, ja, imamo probleme, ne, tisto priča, ne, problemi, ne. Rekel, ja, veste, kače so prišle v zapornice in zdaj nobeno upaj tja iti, ne, ampak delajo pa dobro, zato ne rabimo vzdrževanja. Tako da je bistvo dobro, ne, da slišiš, da naša oprema po 25 letih dela odlično in da je bolj šala z kakimi napakami kot pa resnica. Določeni delovni procesi, to so predvsem ključavničarska in varilska dela, so ostala na nekaj manjša napredki so bili kot pa recimo na določeni strojni obdelavi. Tu smo videli tudi novo tehnologijo strojev obdelovalnih, varenje in ključavničarska pravila pa so ostala na podobnem z nekaj izboljšavami. Moraš iti v krak s časom. Ne. Tehnične zadeve so bile vedno, bi rekel, hujše, ne, tolerance vedno večje, ne, tudi proizvodi vedno, bi rekel, točnejši. Ne. Sprej, zato rabiš stroje, ki so se pa modernizirali, stari in kupovali tudi novi. To je bilo eno večjih podjetij v tem času, dobro stoječe, perspektivno, v največjem razvoju. Imeli smo dosti izvoza in to izguba jugoslovanske tržiščine ni toliko vplivala. Ne? Vplivalo je bolj to, da smo pač spadali pod, potem padli pod tole našo takratno tole državo, ne? Državno tole družbo, ne? Za prestrukturiranje, ki pa ni imela razumevanja za taka podjetja. Ne? Bila je potem nekaj, rekel, politika uničevanja velikih podjetij, pa je bila moda malih podjetij. Ne? Metalna je bila ena najpomembnejših proizvajalk železnih konstrukcij in hidromehanske opreme v Jugoslaviji. Med drugo svetovno vojno so na njenem območju izdelovali rezervoarje in druge kovinske dele za nemške podmornice. Predhodnico splošno stavbeno družbo Maribor, ustanovljeno leta 1921, so na Tezno preselili s Fale, kjer je delovala kot delavnica za elektrarno Fala. Če se spominjamo tega velikega štrajka, ki se je bil proti središču mesta Maribora, takrat so bili ti občutki zelo neprijetni.
Tovariši in tovaršice! Nismo pa mogli mi nič, mi nismo te odločitve, nismo odločali, nismo nič. Ne. Nikoli ne veste, kdaj ste na vrsti. Ali ste tisti pravi ali niste? Takrat je bilo treba nekako se pa neki človeški, razumni logiki odločiti, kdo ne ostane in kdo naj gre. Danes delaš sodelavce, potem naenkrat jih pa več ni, ne? Takrat so še vseeno delavci imeli svoje pravice, ne? Kar jih danes samo s knjižicami mahajo, pa govori, če upaš, ne? Mariborska industrija je zapravila obdobje, ko so se te zadeve pripravljale. In ko bi se morali vsaj desetletje dolgo v orientaciji industrije na to pripravljati. Tisti, ki so šli najbolj v izos, so danes morda v tujih lasti, ampak živi. Mogoče ne veš, koliko je bilo, ne, ampak nekje, v glavnem se bomo pa izvlekli. Ne. Druga nam ne preostane, ko da delam. Spet gre naprej, ne? Mi pa z njim. Jutri je spet delovni dan. Spet bodo iz noči nad mestom zrasli dimniki in klicali na delo. Zato se mesto zgodaj odpravi spat. Tako pač mora živeti mesto, ki ima mnogo tovarn, ki mu pravimo delavsko mesto. In tak je tudi Maribor.